Boža Košak je bila umetnica, kreatorka, modna kreatorka, ilustratorka in zapisano je bilo, da to, kar predstavlja Picasso v slikarstvu, je predstavljala Boža Košak v modi. Ali je drugače povedano, kot je izjavila njena prijateljica Jagoda Bujič, ona je bila kostumografinja, več Picasso mode je izjavila. Marsikdo se bo vprašal, kdo je bila Boža Košak in kako to, da pri nas v Sloveniji o njej vemo tako malo. Eno od vzrokov je ta, da je večino svojega časa in dela posvetila v tujini, živela je v Rimu, delala je v Parizu, na Dunaju, na Floridi in v Sloveniji se je o njej pravzaprav zelo malo pisalo. Žal sta dve pomembni slovenski modni oblikovalki, ki sta bili zadolženi, da bosta napisali reportažo o njej, njen material izgubili. Ena od njih je izgubila celo mapo originalnih skic, druga pa barvne diapozitive zadnje razstave na Floridi. Skratka, zelo težko je tudi danes priti do vsega materiala v revijah in knjigah. Žal zaradi virusa so knjižnice zaprte in je s tem delo še toliko bolj otežkočeno. Kdo je bila Boža Košak? Rojena je bila leta 15 v Trstu, primorskima staršema. In bila je tretji otrok v družini, imela je 5 let starejšo sestro in 3 leta starejšega brata. Kot Primorci in mnogi drugi so bili prisiljeni, da so zapustili Primorsko, se naselili v Mariboru in tam potem nadaljevali svoje delo. Cela družina je bila v Mariboru in otroci so tudi tam obiskovali šolo. Boža je končala osnovno in srednjo meščansko šolo, nakar je odšla na Dunaj, na Akademijo uporabnih umetnosti. Pri samem študiju ni bila zadovoljna, kar je pisala tudi svojemu bratu v pismih. Rekla je, da profesori bolj malo obiskujejo študente, pridejo časa do časa, rečejo dobro, dobro, delaš le tako naprej in so šli. Zato je bil zanjo velik izziv, ko je leta 37 dobila povabilno pismo od slavnega Herberta Bayerja, arhitekta in profesorja v Bauhausu, da pride k njej v Berlin in pomaga pri izdaji določenih revij. Boža je vabilo takoj sprejela in odšla v Berlin. Tam je delala dobro leto in Bayer je na njo naredil velik vtis in od njega se je tudi veliko še naučila. Ena od značilnosti je ta, da je Bayer uvedel pisavo brez velike začetnice, in od tega trenutka dalje, ko se je Boža vrnila iz Berlina, se je vedno podpisovala z malo začetnico. Ko je prišla iz Berlina, konec leta 38 nazaj v Maribor, je srečala Božo Podkrajška, ki je bil takrat urednik Totega lista in Boža ga je vprašala, če ima kakšno delo zanjo, ker je ravno se vrnila iz tujine in je dobra ilustratorka. Boža Podkrajšek jo je takoj zaposlil in Boža je od začetka leta 39 do konca, dokler je izhajal Toti list, risala ilustracije za takratne smešnice. Februarja 41 so Toti list oblasti prepovedale, in namesto tega je začel izdajati novi Toti, kjer pa je izšlo samo 6 številk. Zadnja številka je izšla 5. aprila
1941, naslednji dan pa so Nemci bombardirali Beograd in Jugoslavija je bila v vojni. V tem listu je Boža risala najrazličnejše ilustracije in ko sem iskala, katere risbe oziroma koliko je tega narisala, sem ugotovila, da je teh risb pred več kot 100. Zato sem zbrala vse njene ilustracije in jih izdala v knjigi B kot Boža, kjer so več ali manj zbrane vse ilustracije tistega časa v tem listu in še v nekaterih drugih listih in dodala še risbe, ki jih je izdala v Rimu, ko se je priselila tja. Leta 40 je med drugim Boža naredila kostume in lasulje za prvo slovensko otroško opereto, kjer je nastopalo več kot 60 otrok. Torej, Boža se je preizkušala tudi kot scenografka in pa kot kostumografka v gledališčih. Leta 40 junija se je poročila, takrat je bil še študent Edgar Košak, študent medicine. In v tistem času so lahko naši študenti študirali v Ljubljani le prva dva letnika, na kar so se mogli odločiti, kje bodo nadaljevali študij. Ena možnost je bila Beograd in soprog se je odločil, da gre v Rim. Tako je šel v začetku leta 42 v Rim, Boža pa je počakala še v Ljubljani in rodila hčerko Katarino. Ko je prišla iz porodnišnice, so jo pričakali prijatelji in cel orkester, med njimi Bojan Adamič, Aleksander Skale in še nekateri drugi. Ko je prišla v Rim, je začela spet kot ilustratorka v reviji L'uomo che ride in pa v reviji Il Travaso. Tudi tam so jo opazili kot izredno dobro ilustratorke in je imela zelo dobre kritike. Leta 52, ko je pravzaprav bila že v Rimu, je naredila tudi kostime za gledališko predstavo v mestnem gledališču, zgodba njenega življenja. V Rimu je poleg ilustracij priložnostnega dela, mož je bil še študent, služila denar in že leta 43 najela atelje v ulici Via Marbuta 2A. Začela je z tiskanjem blaga, tako da je na ulinorez urezala vzorce in potem ali pa z roko narisala različne vzorce in naredila različne vzorce. Predvsem je črpala iz folklore in risala razne cvetice, torej vzorce, ki so spominjali na folklor. S tem je bila postala že zelo uspešna in ohranila se eno krilo z njenim vzorcem. Na Vii Marbuti je naredila tudi prvo razstavo tiskanega blaga na roko in ljudje mimoidoči so opazovali njene umetnine. Via Marbuta je bila takrat prostor umetnikov in zlasti njen atelje je bilo stičišče umetnikov, slikarjev, pesnikov, kiparjev, glasbenikov, filmskih igralcev, režiserjev in njo so poznali in ona poznala vse pomembne ljudi v Rimu. Ob obisku Walt Disneya v Rim pa je imela tudi priliko, da ga sreča. Slovenski časopisi so že v tistem času, že leta 57, pisali o Boži,
da ima prav te dni recimo regionalno revijo, kjer prikazuje okusne modele ženskih in dekliških kril ter oblek, ki jih je sama pripravila. Tudi druge kreatorke so pisale recimo v Tovarišu leta 92, da Boža razstavlja v Parizu v galeriji Lafayette. Risa oziroma delala je različna krila, ki jih je sama poslikala in zanimivo je, da na nekatera krila je narisala risbe, ki jih je pravzaprav narisal njen sin in so tudi njenega sina poimenovali prvi najmlajši modni kreator. Veliko revolucijo pa je Boža naredila z modno revijo Ljukne. Mnogi so rekli, da je Boža pred časom in res je bila pred časom. V svoje obleke je naredila luknje v različnih vzorcih, tudi na kolena, kar danes vidimo, da mladina nosi raztrgana kolena in kaže gola kolena. Skratka, s to revijo je naredila velik prodor in tudi kasnejši kritiki so pisali o Boži, o tisti kreatorki, ki je izumila luknje. Kot rečeno, njen atelje je bil stičišče umetnikov, različnih dogodkov, maškerat, skratka, vsi so jo poznali po izredno družabni in prijazni kreatorki. Leta 1994 je dobila vabilo, da pride za dva meseca poskusno v Pariz in preuredi galerijo Lafayette, kar je tudi naredila in seveda ostala mnogo dalj časa, kot je načrtovala. Imela pa je tukaj tudi svoj butik z imenom Boža. Delala je različne aplikacije skrzna, ki so spominjale na folkloro. Uspešna razstava je bila leto kasneje, ko je na obleke naredila vzorce iz bleščeče plastike in je s tem naredila spet velik prodor. Zanimivo je, da je tudi v tem času že moške oblekla v vojaško blago, hlače, vojaške uniforme. Tukaj je nekaj njenih kreacij, bleščečih in spet vidimo recimo Viktorija Gassmana, ki je bil prisoten na tej reviji, s tem, da je moškim Boža naredila tudi kravate z svetlečimi vzorci. Torej Boža je risala različne obleke, ki so bile res originalne in imela je svojo šivilijo, ki je te obleke tudi izdelovala. Še ena posebnost njenih izdelkov je bil ta, da je obleke tudi sama poslikala ali pa tudi pobarvala, tako da je oživila tehniko barvanja, ki je bila takrat pravzaprav že pozabljena. Boža je, kot rečena, živela v Via Marguta 2A in v začetku leta 1974 jo je najemnik ji odpovedal pogodbo in so jo, če rečem, milo vrgli iz ateljeja. K sreči je dobila v isti ulici potem nov atelje, da je lahko nadaljevala svoje delo. Imela je svoje stanovanje, na drugem delu dvorišča pa šivalnico in pa barvalnico, tako da je vsa blaga tudi barvala. Posebnost je bila tudi ta, da je čipke, torej načrt za čipke sama naredila in jih naročila v Švici, tako da so pravzaprav njene obleke tudi z originalnimi bombažnimi čipkami. Druga posebnost je bila, da je nakrila obleke, delala aplikacije z različnimi
vzorci, barvami, tako da je bila vsaka obleka, vsako krilo unikatna. Kombinirala je tudi različne vzorce, črtaste, kariraste in na nje potem šivala aplikacije cvetlic ali listov. Delala je tudi recimo okrasne polštre, tukaj je primer polštra in drugega, tako da je s temi polštri posegala tudi v dekoracijo stanovanja. Delala je tudi različne figurice, zlasti v začetnem času, ko je pač še služila denar, da je preživljala celo družino. Tukaj je v svojem ateljeju z oblekami, močnimi barvami, ki jih je sama pobarvala. Na mnogih revijah, naslovnicah so se pojavile njene obleke, ki so jih nosile slavne modne, torej ali manekenke ali filmske igralke. Delala je obleke za Sofijo Loren, Ireno Papas, Moniko Viti, Audrey Hepburn. Velik uspeh je imela tudi na modni reviji, ki jo je prizorila v New Yorku. Delala je modno revijo v Sydneyju, imela jo je v Parizu, kjer je razstavljala svoje obleke. Zanimivo so, kot rečeno, te aplikacije z cvetlicami in vsaka obleka je res unikatna. Ko so vprašali, zakaj ne naredi več enakih oblek, ker je bila vsaka res čudovita, je rekla, to me ne zanima, jaz želim delati nekaj novega, ko je obleka narejena, je tako kot slika gotova in ne bom ponavljala svojih zamisli. Delala je tudi poročne obleke in skratka te njene obleke so kot umetnina. Kot rečeno, ukvarjala oziroma posnemala tudi vzorce iz folklore, kar se vidi pri nekaterih njenih oblekah. Ni delala samo poletnih oblek, ampak tudi zimske jakne, s tem, da je recimo, ali pa plašče, s tem, da je uporabila umetno krzno in nam našila različne vzorce iz žametnih trakov in aplikacije. Ena zadnjih njenih kreacij je bila leta 1992, ko je naredila tudi podobno revijo z luknami, s tem, da so bile te manjše. In še en primer Monike Viti na naslovnici Anabele oziroma ameriške revije. Zadnja kreacija oziroma zadnji izziv je bil, ko je začela na plašče in jakne delati motive, recimo tukaj je vampir, King Kong, katera plašč je danes tudi v muzeju, Orkan. In na Floridi leta 1994 jo je priredila tečaj za modne kreatorje in imela tudi nekaj zelo odmevnih razstav. To je primer ene od njenih kreacij na Floridi, kjer je naredila, kot sama pravi, lahko je školjka ali žival, če je na platno, je to slika, če je oblečen, je jopa, če pa je pustim na tleh, je kiparstvo. Žal je veliko teh slik njenih izgubljenih, kjer so res kot neka znanstvena fantastika. Leta 1992 so ji najemniki odpovedali tudi stanovanje v Via Marcuta, tako da se je najprej preselila za eno leto v Firenze, potem pa se vrnila nazaj v Rim k svoji hčerki, vendar je bila razočarana nad tem, da ni imela svojega ateljeja, da ni mogla več ustvarjati. Zbolela je in konec oziroma v začetku leta 1993 v želji, da bi videla še svoje bližnje,
prišla v Ljubljano že hudo bolna. Upala je, da če bo šla v Toplice, bo lahko se malo okrepila oziroma da se bo njeno zdravstveno stanje izboljšalo. Vendar je bila prehudo bolna in je julija 1993 v Ljubljani tudi umrla, brez ateljeja, brez denarja, lahko rečem zapuščena. Tako da si zasluži, da se v njej nekaj več napiše in ohrani v knjižni umetni. Hvala lepa.